Nekaj tu ne znam na računalniku. This bond is solid gold. We're a diamond and an emerald. It took me forever to find you. Now we've been through the cold and darkest day. The summer's calling. Hey yo, Kiki family, pozdravljeni novem vlogu. Kaj dogaja? Kaj danes delamo mi? Pučemo! Malo čistimo, da bo se spet podi svetli. Ker že dva meseca nismo pucali, ne? Mi ne vemo, kak zgledajo podi, ko se svetijo. To je pa tako, ko imaš dva otroka, ko, oziroma, oni ta eden samo leži, ti si tak premali, drugi naredi svinarijo za oba dva skupaj, ali? Kjer je toti krivec? Za štiri otroke naredi svinarije, kjer je toti krivec? Tu je toti krivec, ja. Zdaj, vam glih toliko star, ne? Dve lite pa pol, da... Je rugec, da nareči vse, kaj je možno. Vsi je obarne na glavo. Ko grejo van jest, misliš, da je prišlo sto ljudi na gostijo. Hello, hello, hello. What's up? Zdaj je ura 7 zjutraj. Krisko potroka še spita. Mamica se je že pa vstala, ne? In kaj zdaj si je mami nekaj namislila? Jaz že imam malo dosti, da me toti ata grill non-stop nekaj zajebava, pa non-stop nekaj prenka, pa non-stop bi on ne vem kaj bi rad. Glavne. Jaz sem zapišla na eno idejo. Vse vete, kak je to, pač vsako jutro, ko se vstaneš, greš prvo kopalnico, pa si umiješ zobe, pa se porihtaš, itd., itd. No, Kristjan vedno, ker se stane, on gre prvo kopalnico si zobe umit, na vece zobe umit in tako dalje. To sem se zdaj spomnila, da bi jaz lahko njega takle sprenkala, da bi tere vzela pasto, pa malo pene za britje. In kaj dobiš, če združiš pasto, pa peno za britje? Zobno pasto. Bomo mi to kar napilali in pa ko si bom šel zobe prati, bom mislil, da je to na zobna pasta, v bistvu bo pa pena za britje, tako da si bo prav zobe s peno za britje. Moja bi kar popizdo oziroma popeno, dobesedno. Jaz komaj čakam, da se mi vidimo, kak je odziv bo. Damo se. Ne beraj. Sanja, tuta zobna pasta je pokvarjena, pa še vredi, tal? Jo, pa pa ne ima vredi. Ker ima popeni za britje okus. Jo, te pa je to kak je novi okus, zdaj, po moje. Kaj si ti slučajno kaj nula dala? Ja ne vem. Kaj je to? Malo sem ti htjela popestriti celotno zadino. It was a prank! What do I do? Unbelievable! My zove, ki so zdaj popeni za britje, njem in glavno se gremo britke, a češ? Zanja me je dobro, dobro, ni? Zdaj so še bolj beli, ker je pač špeno za britje. Fajn spolira. Ok, prank številka 2. Moram biti ful hitra, zato ker Krisko ta zelo trenutno ni tu, tako da moram hitro zrihtati. Tule imam jajčko. In sicer en mi je dal idejo zadnjič, da bi dala mu jajcu v šuh. Mislim, je zelo ful super ideja, tako da zelo bomo to naredili. Evo tule imamo jajčko. Takle lepo fejs zadi, takle not napreh otisnali. Da, mi bomo šli pol na sprehod, pa si bom dal lepo tote čuličke gor. Blak, pa bomo jajca po celi nogi. Naslednja runda. Jaz sem zelo tu v sobi z Lukasom, Kristjan je pa tam vedel v sobi z Lijamčkom. Jaz sem zdaj prišla na eno idejo. Sicer jaz sem se tule pripravila en gorš vode, ki ga bom nastavila tule gor na vrat, gor čisto na vrh vrat. Kristjana bom poklicala, bom rekla, da ga nekaj rabim, nekaj mi ne gre.
In ko bo on prišel noter, ko bo odprto te vrate, malo bo je prepete, se mu bo celi kaš vode zli po buči. To je pa payback za tisto, ko mi je zadnji celo plašo vode zli po facu. Tako da mu videli, kak ti bo pa danes to všeč, Krisko. Tako zgleda, da so vrate takle malo priprte. Evo, in ko bo on kljuko prijel, dvignil sem in bo to vse skup se mu zlilo. Krisko! Kaj prijaš mi malo nekaj pomagat? Nekaj tu ne znam na računalniku. Pihulino. Maščevanje je sladko, dragi. Oh my god, kako si pa to naredila? Upam, da je bila dosti mrzla. Nič, gor sem nastavila, viš takve gor na vrate, pa ko si odprl, zdaj se je dozilo. To je zdaj tisti payback za tisto zadnjič, ko si mi celi fruc vode gor zbil. Kaj je pa mali ti jokaš tu? Ja, on je pa zdaj začel jokat, ker je mami Atja prankala, jel? Zato si začel jokat, bogi Ati, ti mami. Se pa idi reš preoblečki, ti je muka. To se pa zdaj nismo tako zmenili, da se bomo prankali, oziroma da boš ti mene non sto prankala. To te bom dobu nazaj, to bomo že... Danes moram nekaj naštudirat, Sani, da vrnem. Se sem pripravila, tako da... Nič se noš pripravila. Povejte, Kiki ima take comebacke, da bo Sanja kar dregetala. Hahaha, in like za toti video. Pa še malega, mol bo nafujtrat, ne? Ja. Je lako mlačan, bogi mali, ne? Igem pa še tam, imaš mamo špila, z mamino glavo špila fučbal. Mami še te flaškico prepravi, pa šibnemo te na en kratek sprehod, ne? Joj! Si varaj? Ja! Bundico, pa gremo vun, joj! Kaj se je zgodilo? Da, no! Zdaj tam pa je to kamero, ne se pravi. Majda, ko te to je jasno? Pa kaj ni, Ljubi, pa kaj ni to fajn? Pa daj, kaj sem si tako vlej izrihto, zdaj pa... Ne! Ljubi, kaj niso prej... Petko iz okne! Hvala boš, Nikolino! Kaj niso prejnki tako zabavni, dragi, če jih imaš pa ti tak rad vedno. Prejnki so zabavni, če jih delaš, ne, če na sedem. Ja, ne, če si žrtev, ne? Oh my god! Tak, čistilka lijam, zdaj pa spuči. Končno sem je zdaj prišel do avta, brez da bi me Sanja vargla na še kako finto. Upam, da še mi nisi kaj tu v avti naredila, da bi me varglo unta čez šebo. Ti še, ko so mu res dobra ideja. Dal se bo pelo domov. Dal se bo pa pelo domov. Zdaj jaz znam pešit. Male smo dala zelo varstvo mija, pa moramo iti po fasengov nakupiti v trgovino vsega boga, ker je zdaj po 14 dneh vse spalilo nam domov. O, lejte, kaj se najdo najprej. Lamborghinija, mislim, da bo to lijemo ful všeč. Sančo, zdaj pa lahko rečem, da sem si kupil novi avto. Ja. Zdajma, lijamo smo ga kupili, ampak sem kupil novi avto, ne. Lijam, lej, kaj ti kupil? O, ha, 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 ha. Kaj si dobo? Auto! Auto ti je Ati kupo! Lega. Kaj si jo nor, kaki je ta pravi? Ko na našem thumbnaili? Evo ga! Vrum, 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 vrum! O, kam hiter celo? Wow! Mami, pa pogrejo! Gaz, daj, daj naprej, potisni. Wow, pa se je zakantal. Si videl to, kak če ga lijamo? Zdaj pa daj nazaj. Zdaj bo pa lijam rasturo lamboja, ne? Peli, peli, daj gaz! Peli! Ko bomo pa ne sjedli pečenko, ali kaj to? Govedna z barbecue mako. Govedna z barbecue mako. To samo mami zna narediti to specialiteto, ne? Ena skrivnost je, greš v Lidla pa jo kupiš, pa jo vržiš pečico, pa je narejta. Ne povedno, vedno, ker ta je za 10 let resta. Like za toti video. Gremo lulat. Zdaj bom pa jaz na Sančo narejal en mini payback za folijo. Sanja, tak ali tak živejte, ker gleda te vloge, Sanja bolj slabo vidi in noče nositi očal gor. In zdaj bom na hodnik, povil to tole folijo, čez hodnik, pa da vidimo, če se zaleti not, ali bom pa videla se, ne vem, upam, da ne. Bisko! Ja? Pa mi lahko eno čebulo prineseš?
A ne morem zaraz na WC. Dejansko? Dejansko, a ja v telefon še gledala. Oh. Evo, en mini payback. En mini payback. O, če bi jo malo bolj zahakla, kas je. Da si imel te čas na telefon gledala, znači ne ima toliko moje. Misliš, če pa nijaš pegla, pa slabo viš. Pa tako, zbenjeno. Očitno si se odbila, kako resnička od tistega. Ja, lajkajte, to ti video. Kiki je ratalo payback na reč. Kaj je bilo epic, da bi se not zabila, pa mi je odbilo nazad na rit. Samo res, to bi se lahko naredilo, če bi malo bolj vitarno zavezal. Zdaj, če Liam se tak trudi, pa če jo vtargat, ven pa ne more. Upam, da ste uživali današnje vlogi, bil je ful zabavn, Sanja me je kar vulko krat sprenkala, ampak na konci s njo saj malo s njih vrnil, neče neži fejs. V glavnima, to je to, poglejte še. Kiki v beski, vzami si svojega na naši spretni strani, kikifamily.shop, ful so po ceni, tak po ceni v besko naš dobo, pa še kikifamily firmo boš dobo. Svetovno, vidimo se krk malo, do takrat pa uživajte, prečekirate vse videe, idite na naši Kiki Gaming, tam streamamo skozi vsaki dan, to je to, vidimo se kmalo, do takrat pa Kiki Family vas ima rad, čau! This bond is solid gold, we're a diamond and an emerald, it took me forever to find you, 'cause when it's all over,